V Gorjanskem domu bo v soboto zvečer 20. ob 20. uri posebna dobrodelna prireditev za zbiranje sredstev v Keniji. Z nami pa je Jana Lampe iz Župnijskega Karitas Gorje. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni tudi vi. Ja, res je, v soboto bomo v Gorjah dobrodelni. Se bo mogoče vsak vprašal, kaj pa imajo Gorje s Kenijo. Že več let smo povezani župnikom Imo Donaldom iz Turkane v Keniji. Pač neke prijateljske vezi so se spletle, tako da je lani prvič obiskal Gorje in je tudi padla skupaj z občino, župnijo, Župnijsko Karitas ideja, da bi ob naslednjem njegovem obisku skupaj organizirali dobrodelno prireditev za pomoč revnim v Keniji, ker je v bistvu še posebej v zadnjem letu stiska velika, saj tudi poleg suš, ki so posledica podnebnih sprememb, splošne revščine, tudi čutijo hude posledice ukrajinske vojne, saj so zelo odvisni v bistvu od žita, od gnojil iz Ukrajine, pa tudi cene seveda goriva raste in vseh življenjskih potrebščin, tako da se bo lakota med prebivalstvom v Keniji, katerim tudi seveda pomaga ta duhovnik Imo, ki je seveda dostikrat na tem lokalnem območju edini prinašalec upanja in tudi hrane in drugih življenjskih potrebščin, tako da bomo skupaj z njimi priskočili na pomoč v Gorjah tem revnim prebivalcem. No, to pa ne bo samo dobrodelna prireditev, na tej prireditvi pa bo nastopil tudi znani pevec Aleksander Mežek. Tako je, Aleksander Mežek je takoj na povabilo bil pripravljen priskočiti na pomoč, tako da bo tudi on s svojimi lepimi pesmimi povestril ta večer, tako da bo v bistvu dobrodelno kulturni večer in res bi povabila vse ljudi z Gorenjske, kdor ima čas, da pridete v soboto ob 20. uri v Gorje, v Gorjanski dom, da imamo skupaj en lep večer. Zvedeli boste veliko o Keniji, o njihovi kulturi in seveda tudi v razmerah, v kakšnih živijo ljudje tam, kakšne so potrebe po pomoči in tudi koliko pomoči je bila Kenija že deležna iz Slovenije, tudi preko slovenske Karitas v preteklosti. Tako, če si želite popestriti malo večer in narediti tudi nekaj dobrega za najrevnejše, vabljeni v Gorje. In kako so se pravzaprav spletle te prijateljske vezi Kenija-Gorje? Ja, v bistvu prek posameznikov. Tudi midva s Fadrom Imotom so se srečala leta 2019 na Stični mladih, čisto po naključju. To je bil njegov prvi obisk Slovenije, potem je tudi gostoval v eni izmed dolenjskih župnij, no pa tudi socialna sodobna omrežja veliko naredijo, še ena gospa Marija je tudi iz Gorij in sta se zelo povezala. In tako so se veste, en dogodek sledi drugemu in tako je lani prišel v Gorje in tako se seveda srečal tudi z županom, župnikom in z drugimi prebivalci Gorij. Je blagoslovil tudi lansko leto vrt v Gorjah, tako da in pač to naše prijateljstvo se seveda in povezanost, ko se enkrat začne, seveda se naneha in se nadaljuje, tako si skupaj pomagamo. Hvala lepa za pogovor in upam, da boste zbrali čim več sredstev, da boste lahko pomagali tej revni državi Keniji. Najlepša hvala tudi vam in res hvala vsakemu za vsak dar, ker v Afriki res vsak dar šteje. Že evro pomeni veliko, tako da bomo veseli vsakega daru.